¿Cómo estás? Hoy estamos haciendo tortillas con queso y con carne y con cosas como así, pero Nastia. Dobrodošli v novi epizodi Vesele žlice. Danes bova, kot ste očitno razumeli in veste že, s Filipom pripravljala tortilje, mehiške. Na zdrav, hiter, simpatičen in unikaten način. Ampak ne samo tortilje, kot take pripravljamo tudi omakce za tortilje in dve salse in guacamolce omakce. Več pa po uvodni špici. Režija. Pa začnimo. Brez rok sva se v prejšnjo vdaje nočila greva, pa začnimo. ok, začeli bomo z omako za tortilje in sicer bomo delali z mleto govedino. Potem bomo pa vmes, ko se bo makca pripravljala, bomo pa naredili domače tortilje. Okay? Sam to, da veste, jaz ne znam kuhati, ona me tekom te vdaje želi naučiti kuhati. Imamo tudi danes problem, ker koruze pa fižola ne jem in bom cel caj težil, da ne tega ne da noter. Bomo videli, če mi bo uspelo, ampak ja, deva začeti z omako. Okay. Kaj ja, deva začeti z omakso. Za omakso potrebujeva... Vse sestavine so spore in grede, ja. Če vas zanima, ampak ja, povej. Govedino. Zdaj prvo bomo dala v polne, v te polni bomo delala omakco. Ok, mesno to. Ja, tukaj bomo delala pekla tortilje. Zdaj damo noter olček. Čebulo, česen. Jaz čebulo, imam en tako manjšo čebulo, dva stroka česna, ne, kje sem rekla, da se bo omaka delala, prosim, skoncentriri se ja, ampak pokazala in posluši, si sem, rekla, rekla sem, tu se bodo tortilje, ja, tu se bo omaka. To je res, ampak si sem pokazala, ker se rekla, daj olje. Jaz sem zdaj tada čebulo pa česnem, ker me ne vidite, lahko narežemo na tanke koščke, jaz sem pa to kar zmiksala, da bo... V samem sesekljalniku, jaz bom pa med tem povedal nekaj zanimivega. Ti pa kaj plin prižgi, mislim... Plin, tako, pečkač prižgemo in kar sem želel povedati je to, da načama... Tortilje ljudje že dolg časa poznajo, baje so jih uporabljali oziroma pač imeli že indijanci, seveda verjetno ne v taki obliki, ampak tortilje so jedeli in zdaj sam što se v tem, da sve indijanci pa temu niso rekli tortilje, ampak verjetno neki v stilu čunga, lunga, dunga, dunga. In potem je pa ime tortilja, Nastja, veš, prišlo iz kje, ne veš, ne? Ne. Ja. Ti bom povedal, te komu daje, kaj okay. Zdaj naredimo? Zdaj boš dal tukaj noter na olje, boš dal čebulo pa česen. Ja. Bomo pražili. A vse? Ja, ja, vse. In potem bomo dali mleto govedino, jaz sem vzela mleto pusto govedino, zdaj če malo masla. Boš to, zdaj jaz sem jo pozabila dati odmrznit, ko sem imela zamrzeno doma. Kaj te peče, ne? O, ja, peče, ne. Tudi, da bo malo dlje trajalo, da se razpusti oziroma da se odtališe. Kaj je, Filip? Pozabil sem, kako se v španščini reče, dež. No. Se jokaš? Ja. Okay. Jaz sem pa te čas, ko bom pripravljala omakso, bom sproti povedala, kako bom dodala noter, naredila kar testo za tortilje. Mislim, da je glagol jovar, ampak nisem zihar. Kaj bo narediti meso za tortilje, dejva? In sicer rabimo 250 gramov moke. Kaj pa je, Filip? Ja, jočem. Kaj nadaljujem? Pšenična bele moke bio. 250 gramov. Potem bomo dali 150 gramov. Tortilje so, pač, te bom rekla, ful jih je enostavno doma narediti, ful so hitro gotove. In je ful bolj, da jih naredite doma, kot pa, da jih kupite v nekaj majo, ko so trgovini, kot imajo roko pravi nekaj po mestu, pa nekak, malo se dodane. Tule so pa čist domače, sveže in to je enostavno pripravljene, da so hitre, ko pa če vidite jih v trgovino iskati. E206 kabriolet, ja. 250 gramov bio pšenične moke, lahko pravi, da bio pirino moko. Potem bomo to malo posolili, da damo malo soli. En ščepec. Ščepec. In potem damo 150 ml vode še zraven. Voda mora biti vroča. Da jaz bom kar, je lahko iz pipe, da rabite se greva. Jaz sem dala 150 ml vroče vode. Malo spustila. Jaz bi sam povedal, da je... da se vmes smejim. Ne, 150? Ne zato, ker bi bila Nastja zabavna. Kaj meso noter? Kaj meso? Meso noter. V to tam desno za tortilje. Celo meso. Ja, Filip. O, Marija, moram. Ja, mogla se bo odstaliti, ker sem ga pozdravila po skrinje. Ja, razumem. Nič narobe. Tako da, ja, boš... Malo na manj, ne? Ne, na več. Ne bomo do zjutri tukaj. Aha.
Zdaj smo ga pomešali, počasi. Aha, ampak problem je, ker ga narazen ne morem dati. Ja, si vem, ga boš obračal, bom povedala. Nekaj... Ti se s tistim bolj si ukvari, da boš zrihto. Jaz sem pa ta čas pokazala, kako se naredijo tortilje. Tole se malo makala. V glavnem, imamo dve, ne zvigovati, ko prv piska, prosim. No? Arde. Evo. Tudi pa vmes povej, kako se to naredi. Ja, bom, da sem pustil. Dodamo 150 litrov vroče vode. Premešamo in potem bomo zamesli. Ful je fajn, ker danes, ko testo ne radi nič počiva. Iz tega bomo naredili, iz te mase bomo naredili 8 tortilj. Lahko je naredili 6, pa so malo večje. Jaz si bom naredila 8. Ne radi nič počiva testo, zdaj ga malo premešamo, zamesimo in razdelimo na 8 delov. Pogremo pa kar peč. Peče se ful hiter, brez olja, brez vsega. 5 minut pa na vsaki strani, bo tudi zelo hiter je gotovo. Sam to, da boste vedeli, ta proces zmrznenega mesa, to nisem jaz zakuhal in zdaj pač rešujem situacijo, kakor se odareš vrt. Tom se med tem pogovarja za Zaro, ker mu je Zara začela jesti kable. Ja, tako se da, sem to se zdaj skupno dela, ne to tako dela. Aha. Pač postrga se skupno dol, to se pa tako obrne, pa se postrga skupno dol. Aha, ja, okay. Se opravičujem, da sem tole malo zastrala, ampak ne. Tak, evo, jaz sem te vrgla kar na mizo. Se bo. Takole zamesimo. Okay. Zamesimo tisto in razdelimo ga na 8 delov. Fajno, da si pomokamo površino, malo je lepljivo, ampak s tem nič ni narobe. To je čisto ok za naše tortilje. Ja, in stvar napreduje, torej ta... Ja, sem ti gre, Filip. Veš ka, jaz sem zato za lažje naredila, zaradi tega, da sem te v bistvu zamotila, da boš zdaj ti tiho, pa bom jaz lahko tole tortilje fajn pripravila, ne? A veš? Ti to veš, da drugač moški smo radi tiho. Ja, večina moški. Večina moški, ki radi tiho. Jaz sem tudi tiho, sam ti je pa kamera prežgana, pa jaz hočem svoj spotlight, Nastja. Jaz ne moram biti ne v neki stranski vlogi. Jaz sem tist, ki ima kamera rada, jaz sem protagonist, ko temu rečemo, oziroma, ja. Če se vrnemo na zadnjo zgodbo o tortiljah, poimenovali so jih, ok, greva počas, ker me zanima, koliko zgodovine poznaš, ker Nastja je rekla, da ne zgodovina zelo ni bila všeč. Ne, najviš pred. In bi danes bi jaz njima malo rad obračal. Jaz sem rada matematik. Ok. Pa geografija mi je bila fajn. Nastja. Ne. Greva po vrsti. Ja. Kako je potek, kako je, torej najprej, ali so pred našim štetjem, ali je kdorkoli živel v Srednji in Južni Ameriki? Da ali ne? Da. Da, ok. A katera ljudstva so to bila? Ne vem. Če ti povem Inki, a bi znala našteti še vsaj enega? Ne. Inki, Azteki, Maji, kaj tazga? Ne. Ne. Ok, torej ta ljudstva so tam bila. In pač bili so tam tudi Indijanci, pa verjetno še marsikdo drug. In potem, a se mogoče spomniš pri zgodovini, da so... Ne, ne se ne spomnim pri zgodovini, Filip. No, če sem ti rekla, da je zelo Ne, ampak jaz mislim, da to veš. No, pa se sam zdaj delaš, pa imaš neke težave samo ne, s tabo. Ne, res ne vem, ker jaz sem priplomkala s zgodovino. No, in poslušaj me. In potem so... In potem se je nekdo... Kdo je odkril z Ameriko pa te stvari? Vsaj. Krištof Kolumb. No, vidiš. In on je bil v bistvu eden izmed prvih. Obstaja pa zdaj beseda za vse tiste, ki so osvajali to Južno pa Srednjo Ameriko, da slučajno poznaš. No, Zarči. To je naša Zara. Poznaš to besedo? Kjera? Kako se je reklo osvajalcom? Osvajalci? Ja, ne, bila ena... Super, Zara. Zara ni zadovoljna zgodovino, ker tudi ni o to dolgočasno. Prosim, če spremeniš. Bila je ena tulka. No, ne vem ti. Tom. Kdo so bili osvajalci? Osvajalci Srednje Amerike, kako se je stujko rekel, te Kolumb pa te, ki so bili? Cortez, Pizarro, Juan... K oziroma C. Konkvistadori so bili. In te konkvistadori... To smo zikr vsi vedeli, Filip. Ko so prišli v Srednjo Ameriko in nekako odkrili, da je tam nekdo, zdaj ne vem kjero ljudstvo, da so imeli te tortilje, so oni to tortiljo poimenovali tortilja. Zakaj? Ker je bila okrogla kot torta. In zato imamo tortilje. Sicer pa mehiška povprečna družina poje skoraj 1 kg tortilji na dan, kar je veliko. Danes jih midva ne bova pojedla toliko. Ja, jaz mislim, da jih bova, veš. Jih bova pa pripravila na zdrav način,
Zaradi tega, ker če študiraš, mi imamo 250, tukaj imamo 400 gramov te tortilje. Ja. Pa če še 400 gramov mesa, pa vsa zelenjava, to bo ena kila, pa sedaj vam bo tom pomagal, sam mi trije bomo pa jih dati ena kila tortilje. Ampak kaj zdaj ti dela s temi, ko gde malo razloži proces? Ja, se bi, če bi nekaj ti svojimi zgodovinskimi prispevki. Ja, ampak jaz mislim, da vsi, ki vam je bil ta zgodovinski prispevk, všeč lahko zdaj le stisnete všeček, spore pod videom, ali pa celo napišete, Filip, tvoje zgodovinske lekcije so bomba. Čeprav verjetno sem marske umestno robe povedal, ampak pustimo zdaj to. Ja, jaz sem umeš že pripravila tisto za tortilje, ga zamesla in zdaj sem naredila 8 kroglic in iz teh kroglic bomo naredili potem tortilje. Zdaj kroglice bomo razvaljali in jih bomo spekli na temle pekaču za palačinke, manj, da je malo manjši. Pa fuli dobro, ker danes ne rabimo pri peki nič olja uporabiti. Evo, jaz sem zdaj razil še valer, da tole pripravim. Pa, je zelo dobro danes, Filip, te moram zelo pohvaliti. Prvi, da si tako resno vzel svojo nalogo in tako dober tole meso si zrihto. No in, če se vrnem nazaj. Zdaj bi zdaj sem da sam povedla, boš se vrnil nazaj takoj, sem da povem par stvari še. In sicer, zdaj, ko se meso, da ostali, bomo dodali zraven še zelenjavo in sicer bomo dodali, da vam kaj povem, eno rdečo papriko, en feferon, lahko je pekoči, pa nimate radi pekočega, ali tudi ne pekočega, dodali bomo en korenček in pelate, začimbe, sol, poper, baziliko in to bomo kuhali potem 20 minut. Potem zadnjih 5 minut pa bomo dodali še zraven fižol pa koruzico. Jaz vam to jedo prej, gre sta fižol pa koruzico zraven. Pozabila, če bodo ne vse stvari so povedla. Da, to je to. To je glede omakce, vmes bomo spekli tortilje, pa recimo to, vmes bomo tudi pripravili še salsa in guacamole omako, ki je lahko potem dodamo zraven tortilje. Veš, kaj sem razumel, veš, kaj me skrbi, ne? Kaj? Tvoja snaha, ne, tašča, pardon. Ja. Tvoja tašča... Če bila pa snaho. Ja, tvoja tašča je doktorca zgodovine, ne? In jaz mislim, da kaj bo ona slišala, da ti ni zvedla tega o intih, astekih pa majih, bo ona v bistvu ugotovila, da tudi ona ni vedla, ko ona se bolj na moderno zgodovino. Takora, to mi to hodoče ne veš, ampak sam dej probaj malo naštudirati to osamosvojitev Slovenije pa te stvari, ker dragač bo pizderija. Jaz se sporočam, da se bom pristala na to, na un pul, zaradi tega, ker na... valat na steklo res ne gre. No, ampak jaz mislim, da to v španskih konkvistadorih je del neke splošne razgledanosti. Malo sem razočaran v bistvu nasle na sabo, no, ampak glej, vse imaš druga področja, recimo kuhanje, kjer ti gre boljš, tako da ti kar kuhaj, jaz bom pa tisti intelektualc v družini, ki bo zažgal zdajle tole mesno omako. Jaz sem... Tortilje se približno takle krog, ne rabi biti ti okrogle, a di nazaj kukaj. Sam hodil sem pokazati, da mi je uspelo razdret. Ja, zelo dobro. Poljub. Super. Zdaj imaš še sem tule, da ne bo nič več krdečega, potem pa dodama zelenjavo. Ta čas se ne rabiš v bistvu skos mešati, pa lahko pripraviš šikr omakcu še. Dejva. In sicer, kar bova potrebovala, boš dal v mikser, boma dodala krmi dva. Zdaj korenček pa papriko lahko narežite, ampak meni je ful lažje, če jaz te stvari kar z miksem. Naste, kaj bi jaz mogel narediti, da ti danes ne bi dala koruze v fižole notar? Prosim. Ne. Se, oni bodo razumeli, da je to treba dati, ampak prosim, Nasti. Ja, ne, kako ni mečiško? Ja. Le, viš, kaj bomo naredila? Lahko naredima trk. Lahko naredima trk, da prej dama notar fižol pa koruzo, da si ti daš en del omake stran. Ja. Bom. Dogovorjeno. Kaj zdaj jaz delam, je bilo, da sem dala korenček, feferon, pa bom dala še papriko, pa bom kar zmiksala. To je zdaj malo bolj hiter postopek, kar je fajn, da je tekstura omakce potem taka bolj tekoča, oziroma da ni večjih delcev noter. In kar je tudi fajn, da tudi tisti, ki ne jejo zelenjave, tudi naš Filip, potem sploh ne ve, da noter zelenjava. In to je dober trik tudi za otroke, če te dan zelenjavo zmiksate na male počke. Ja. Ale, tukaj je Filip, treba se znajdeš, ne? Ja. Recimo, sam tako, da vam še povem par o teh smočkih, teh kubnicah. Ne, tole je... 10 dek. Sam tako, da imate občutek.
Medtem ko Nastja zadnje miksa, jaz končujem s tole mesno omako, na katero sem zelo ponosen. Evo, jaz sem zmiksala. In wow! Lahko pa tudi narežite na male koščke, korenček, papriko pa šampiron. Ok. To pa zlaka lahko dodaš to noter, veš? V omako? Ja, ja, ja. Ampak stresla, zdaj stresla. No, daj. Jaz moram zdaj začeti peč tortilje, če ne bo to predolgo trajalo. Ja, se strinjam, ja. No, dej, prosim, naredi. Ja, ja, in, a vidite, in to je ta barva, barva, pardon. Te dvigujte. Ba, ja, ja, pa hodil sem pokazal tomu, to je barva nizozemske reprezentance, nogometne. Tole postrgi pa dodaj zdraven, pa nekaj več te meša, da imaš še panico. Kar vidim Arjena Robna tukaj noter, ba Robina Van Persija, kar vidim oba. Tom ti tudi, ne? Ja, pa napadalno usmerjen nogomet. To so časi. Evo, zdaj bo pa damo tortilje peč. Vedete, evo ga, Robina. Kar danesko v ponoco damo, pa umetimo. Brez, ne namastimo spodaj, brez. Ja, si pa dobro za ponoco. Kar na suho damo. Evo, jaz sem pa mes razvalala še druge. Tole moraš še postrgati ven, no? Tole je ful zelenjave ostalo. Ja, se... Kuhalnico. Pa, zakaj pa bi jaz mogel še motiv, da še več zelenjave, da dam mi omako, če ne jem zelenjave? Ja, zaradi tega, da boš zdrav, vse to pa si želiš biti, je tako? Ja, draga, točno tako je. No, vidiš. In tole smo postrgali. Zdaj boš pa dodal noter še pelate. Ja, bom. A kar cele? Ja. A kar celo to piksno? Ja, celo piksno. No, deva dodati. Celo piksno. Wow. Pelato. Bom še malo, lahko damo še malo vode, da speremo tole. Evo. Wow. Zdaj pa zelo dobro premešim. Zelo dobro premešim. In potem dodamo še mi začimbice noter. To so pa te stvari, ki imamo tole. Sol, poper pa baziliko. Ampak, to boš pokril, ja. Dal na srednji ogen in pustil 15 minut. Ampak ne govorimo o baziliki svetega Petra, gre samo za baziliko kot za čimbo, za tiste, ki je mogoče... Tukaj spodnji na nogi ti leži pes, sem to baziliko. Ja, vem. Moj primak je pa pesek. Na nogi ti pa leži pes. No, si videl. Ja. Treba mes doma dva peseka, enega tukaj, enega spode. Mislim, spode je apelira na psa. No, daj še za začimbe, Filip. Kam začimbe? Baziliko? Baziliko, sol pa poper. Ja, koliko pa dam vsega? Ja. Po feelingu, ne? Ja, po feelingu, ja, ne. Eno žličko, da je soli, oziroma po feelingu, Filip, no. Se to veš, da je moj feeling bolj slo. Zdaj ti bom povedala, dej. Damo eno žličko približno soli. Še lahko daš, to bo premalo. Dost. Še enka to lahko daš solim, to je bil ščepec. Rekla smo pa žličko. Tortilje se pa že pečejo. Ja. Prva malo dlje traja, ker se še ni ponov segrela. Torej, sol smo dal, popra damo. Ja, kar fajn. Da bo malo pikanto. O, da malo, da malo. Pa še baziliko. Ja. Kar damo? Kar damo, eno žličko tako, kar orenk. Kaj bo ohrok? Nisem rekel, da bo to dala. To je en drug recept, pardon, se obračam. Torej, imamo tole in zdaj... Mene v bistvu že malo hrbet boli, malo sem že kifozan, ampak mešam. Te tortilje je pol... Zažge se, voham! Fuj, daj obrn, nared neki. Te tortilje... O, Nastja, daj se skoncentriraj, no. Daj se tek dret. Taj od Toma. Te tortilje bomo potem dali na krožnik, pa pokrili, da ostanejo fajn mehke, vmes, ko pripravljamo še ostale stvari. Zdaj, Zara spi na mojem nogi. Zara spi na tvoji nogi, sve sem ti povedala. Evo, tortilja, pečena. Ti tole na mojem mnj, no? Oziroma, ta splese je nekaj... A dej, Filip, prosim, nehaj se. O, nekaj se te je pražgal, Nastja. Kako ja, si lahko tortilja. Tako... O. Ne, če... A, Filip, nehaj, no. To je čar tortilji. Ne, čar ja. Tortilji je, da so dobre. Tako si iste prejšnji čezo, pa so ti bile zelo dobre, si rekel. Ja, ker te ljubim, jaz marsikdaj kaj rečem. Dej, Filip, nehaj. Drugače, ko ona reče nehaj, to smo, mislim, da razlage že v eni vdaji, to pomeni nehaj. Pak ne vem, zakaj Velenčani to tako rečejo, jaz tega nikoli nisem razumel. Jaz sem si vedno želel, da bi Nastja imela štajarski naglas, ampak ima pač velenskega in tako pač je. Lepo bi si pa eno najdel od tam. Ja, ampak ni imela tvojih kvalitet in sem bil voljan sprejeti ta kompromis. Evo, druga tortilja, lahko naredite take lepe okrogle, lahko pa se mi zdaj včasih je še bolj, da niso tiste okrogle, da so tiste pa prave. Ne? Ja, take, šestkotne, sedemkotne, mogoče sedemkotne plus ovalne.
Tudi, da se gre kombinacijo med ovalno obliko. A, si dal za vse stvari, zdaj pa kar pokri. Mhm. Daš na, sem rekel, na srednji ogenj, če me nisi poslušal. Nisem. Vem. Pokri. In se je zmedel se. Gospod se je zmedel. Veš, tako. Zdaj pa imaš dve opcije. Ali narediš salsa pa guacamole v mako, ali pa pečeš tortilje. Pečem tortilje. Ok, dobro. Tale bo zelo pečena. Uh-huh. Vsako tortiljo, ko jo spečeš, daš na vsake strani, vmes obrneš, daš pol tukaj noter med dva krožnika. Tukaj že imaš eno razvaljeno, potem pa jih vmes razvaljaš v krog. Sam? Ja, sam jaz moram omakce narediti in me razložiti, kako se naredijo. Ti imaš tule eno razvaljeno. Dej, prosim. Potem imaš pa ostale ti. Prav. Bilo pa to kar zanimivo po moje posnet, kot ti to razvaljaš. Se bo. Pa je pomoka, da se ti ne prime. Ja, torej ne vem, kaj je rekla, ker je govorila stran mikrofona, ampak delala se je norce z mene in jaz upam, da jim boste povejali vsi tisti, ki jo poznate, da to ni ok in da veste, kako pravijo, da... Ok, tete, ti bomo skrobil, se tja dala. Da za dobrim konjem se vedno praši. Takle? Kaj? Ja. Zdaj bom pa jaz pripravila še te dve omakice. Mhm. Vse, kam mora narediti, da se tukaj malo očisti mojo delovno površino. Tako. Dej. In zdaj bom naredila še salsa pa guacamole v makco. Meni se tako fajn, da, se, da je še nekaj takega sočnega zraven tortilji. Tako, da se pa te dve omakce tudi naredite, pa jih pomakate v tortilja čips, oziroma si pripravite zraven tehle tortilji, ki bomo danes delali. Jo, a razvala že, Filip? Tišina. Kaj je to v redu, če naredimo jo tako malo bolj kompaktno, malo manjšo? Ne. Aha, okej. Okay. Pa se ti veš, da jih moraš tudi vmes peči, da se ti ne smejo zažigati. Ja, sem imam timing. A se lahko ti držiš svoje guacamole omakce, no? Ja, ja. Okej, okay. Gremo prvo na salsa omakso. Salsa omakso bomo naredili v temle smoothie makerju, oziroma blenderju. In sicer kar potrebujemo, eno žlico, rabimo pelate. Pelate cele, tole so olupljeni, so iz konzerve, celi pelati. Tekočina, ko je zdrav, ne gre noter. Teda sem cele pelate dala. Dakle, tole tekočina, ko je ostala, lahko date kar bo mogoče v tole v maksu zdravim, da ne vržete v smeti. To je škoda. Dajem tole zdrave dala. Dakle. Pokrijemo nazaj. Med temi... Potem, dobro, naslednja stvar, ki bomo dodali, je česna, en strok česna. Vržemo kruto, to bomo vse kar skupaj vrli pa zmikseli. Malo pora, tako je tudi malo čebule, meni je s porom nekako bolj dobro. To možemo vedno takoj pokrit, teda je znam kar malo pora. Kam sem to odrezala. Takle, malo pora dodamo. Potem šop svežega petršilja, jaz sem ga že prej oprala, približno takle šop svežega petršilja vržemo noter, žličko soli, pa ščepec popra, jaz bi tukaj dala žličko soli, toliko, pa malo popra. In dejansko to zmiksamo skupaj in imamo salsa omakco gotovo. Res en, dva, tri lahko date, v bistvu nam je spora, tu zelo paše mlada čebula ali pa kakar rdeča čebula. Odvisno, kaj vam paše po okusu. Jaz sem tole zdaj zmiksala. Filip, fajn bi bilo, da gre zdaj ti malo tja, da jaz zdaj mislim. Sam tole zmiksamo. Tom, snemaš. Super. Sem nekaj preveč ljudvaj tako pisa. Vem. Hvala, ni treba. Je že v redu. In vmes sem celo razvalil novo tortiljo. In ko smo živi pri tortiljah, bi rad povedal še eno zanimivost in ta zanimivost je, da ko Nastja pride nazaj... Evo, salsa je gotova, tortilja si je dvoj za peku. Verjetno ne. Ja, pa ne moramo pol slovo jesti. Maš ide, no? Ne, Nastja, no. Dej pet reč razvala. Evo, tule salsa je gotova. Takle. Odlično, tole bo vrhunsko. Zdaj pa naredimo še guacamole v makico. Jaz sem pripravila tudi nariban sirček. Zdrav tortilj. Nastja, imam težavo. Kaj pa? Tortilja se mi je prilepila na površino. Sem ti rekla, da pomoki. Površino. Jo, kaj sem naredila?
naredil? No, mislim, naredil sem tortiljo, je bila ravna, ampak očitno je brošlo. Zdaj, to do... spod misli, to moram zdaj vse slabo. Sem ti rekla na pomoki, gospodi. Pardon. Žal je sestavni del vsakega kuharskega vajenca v tem, da naredi napake, tudi če ste vi v kuhni, naredite napake. A ti vedela se očima že pol leta, da to je že 15. vdaja? Ne, lepo, da si me spomnila, ker jaz mislim, da moj napredek je očiten, ker se... Tvoj napredek je zelo počasen. Ja, je počasen, ampak veš, kako pravijo. Počasi se daleč pride, počasi se daleč pride. Še infarkt teže zadanje. Medtem ko Nastja, evo, je Nastja zrihtala svoje džakamole, in sedaj... Daj ti razvali nas naprej. Tako kaj sem ti rekla, da vedno pokriješ to. In že so panike. Če ne bodo trde postale, pa se ne bo dalo zviti lepo tortilje, kot je noter. Ok? Takle. Naredimo še guacamole omakco na hiter. To bom pa jaz naredila, da mi eno posodico. In to je to pol, tu imamo vse pripravljeno. Ej, Nastja, in potem, ja? A bi mi lahko nekaj pomagala? Ha. Pet. Lej, jaz imam tle tole in kako naj zdaj to... Dej, pokaž mi metodo tega valanja, prosim. Dej, tam se bo zažgal. No, dej, no, ti to zrite, dej. Ha. A se zažgal? Ne. Kako, no, dej, pokaži mi. Ja, fora je tem, da moš fajn pomokati, ne? Ampak okay. Ta se ne bo zdaj fajn razvalala, ker si jo ti že, pa si jo mogla strkat dol. Okay. Tako pa se pač razvala, ne? Ha, ok, ta gip mi je manjkal vmes. Najlepša hvala, ljubezen. Ta sicer bo zelo težje šla, ker... Ja, a ta zahteva profesionalni tretma od tebe, se strinjam. Jaz bom pa med tem, lejte, pistacija. Ne, to ni pistacija, to nekaj drugega. Jaz bom vmes to domako malo premešal. Nastja, ti boš rešila zdaj tistole situacijo. Zdaj tebe spekla, Filip, ko si naredi celo pizdarijo s tortiljo. Eno si imel do narediti, vse si zelo slabo, tega bom rekel. Nastja je razočarana. Ja, absolutno sem, če ne znaš ene tortilje razvalati. Se obravičujem, ljubezen. Prosto voljna si me izbrala. Razmišljamo, če sem se pravdala. Ja, razmišljaj. In zdaj medtem, ko Nastja tam ne tole tortiljo dela in medtem, ko jaz iščem besede, mogoče pa zdaj čez, da jim povemo vic. Torej. Joj, Nastja, jaz ne vem, če bi ta vic povedal. Dej. Dej pa tole gor. Super, evo ga, Nastja, dej. Dej, zdaj pa razvali ti, pa prosim, fajn si pomoki. Ok. Jaz bom pa naredila guacamole v mahu še. V glavnem, rabimo en avokado. Zrel. Jaz bi tam dala zdaj kar noter v tole mojo posodico, pa ga bom spali še mešalnikom z mikserji. Da malo si operem roke. Potem bomo dodali v našo guacamole omakso še eno žličko kisle smetane. Se pripravimo stvari, čebulico imamo tukaj, sol imamo tukaj, par kapljic limone. Zakaj se smeš? Nastja, Tom se mi smeš. A se spet se ti je primlo? Ja pa zdaj se mi pa navala primlo. Rekla sem mej fajn po poper, kisla smetana. Ena žlička, tako malo zvrhana, pa malo čebule lahko spet dodamo. Takle, jaz se ne bom preveč, en takle košče, ko mi ni fajn, če preveč čebule. To je to. Odlično. In tole bomo zdaj zmiksali s paličnim mešalnikom in guacamole omakca je gotova, da še enkrat povem. Smo rekli dali eno avokado, eno žličko kisle smetane, par kapljic limone, sol, poper in mali košček čebule. To je to. Mešamo. Mešamo. Tararara, hej. Filip, spet se ti je primlo. Pa ne, no, ni, se mi taj pa lepo radila. Prosim, če me ne kritizira. Če... Zdaj, že, dedo. V redu sem naredil, no, ne tež mi zdaj. Pohvali me. Poglejte, ta je moja. Z lastnimi rokami, z lastnimi solzami. In to pod pritiskom. A kaj pa s to narediva? Pojď stran. No, naloga je, da naj grem stran, odlično. Medtem, evo, Nastja meša svojo džakamole omakco, Tom, če boš pokazal, tako nekako to zgleda. A avokado ješ? Ne. A ga boš tam zmešal? Ne. Jaz bom medtem zmešal tole omakco, pogledajte, Tom, a už ti samo sem tole še posnel, tam ga videl, kako se je lepo sestavila tale naša omakca. Ima zdaj tak nek neopravljen, oranžen izgled.
Nastja se vrača za svojo žakamole v makco. Tudi še močno. Takole, odlično. To je to. Ok, kaj pa zdaj? Kje bom na drugo makco rdeča? Je že tukaj pripravljena to. Okay. Tukaj noter bomo dala še to makco. Ok. Ampak dobro nam gre. In zdaj imamo vse stvari pripravljene. In zdaj bomo omakce tudi gotova, dodamo še samo... Čižal pa tole, ok. In to je to pol. In zdaj predlaga, da mi to počistimo, ker imamo vse zrihtano. In potem si pripravimo mizo in imamo tako mehiško pojedino. Mehiško pojedino, prav. Se vidimo čez 5 minut, ko počistimo. Ja, Madonna Marija, a greva kaj probat? Ja, greva jest. No, greva jest. In tudi, da, seveda oceniva situacijo. Na koncu vsake vdaje Nastja poda oceno pripravljene jedi, ki sem seveda jaz pripravil od 1 do 10. Danes, res priznam si mi, kar nekaj pomagala. Ne, jaz moram, ne, jaz sem veliko hotla reči danes, da danes si pa veliko sam naredil, ne? Aha, to, kar si tisto bliže se, daj, ker se boš pa... popacala, ker si štorasto včasih, bliže se. Ne, ne, vredo je, jaz bom še. prosim, če nekdo to bo zname. Zakaj me ne poslušaš? Na. To je fundamentalni problem. Jaz si dam v glavnem, mogoče se vzamem preveč omakce. A potem si bom dala malce svirčeka gor. Tako da si naredimo, da se ustvarjamo. Pač jaz tako kar z roko lahko. Ja, gre za tak... In tole guacamole omakce. Tak družinski obred. Ja. Sestavljeno. Malo guacamole omakce. In zdaj bomo tole zavili in probali. Fajn je, da se ne naložite preveč, da lahko zavijete. Ej, Nastja, a si imela prej... Si se tudi preveč dal. Kaj je bilo prej? Si imela prej prvi seks, a si prej jedla tortiljo? Ok, gremo po robek. Pardon. No. Je rekla. Pardon. Kako je? Zelo dobro. Tole guacamole omakce je odlična. Okay, ja. In sem dala še zraven malo salsa, sem zdaj bom pa res rabila nož pa vilice, ker ne bom mogla drugače. Celo svinarijo sem se naredila. Ja. Ampak to je čar, da ustvarjate potem, uživate, imate tak mehiški večer oziroma popovdne. Imamo mehiški dopovdne. Hvala. Ja. Oglede, hodila sem povedati, da se vam splača poskusiti. Da, kaj morate narediti je to, da najdete v spodi pod tem videom vse sestavine in recepte in poskusite tole doma, ker vam povem, da je ful enostavno. V pol ure lahko imate pripravljene v bistvu domače tortilje, omakce za tortilje, guacamolo, salso, vse. To je bilo iz najne strani za danes vse. Bom še jaz probal, da še jaz... Pa učila smo se 2 dni nazaj zavijati tortilje, pa še vedno ne znaš. Ne vem, upanje ostaja, ampak ga vam vedno manj. Imejte se lepo in se vidimo prihodnjič. Čau, čau.